Franki, postavil boš John Lennon s pesem Imagine. John Lennon je moj idol in zaradi Beatles sem se začel sploh ukvarjati s bendovsko glasbo. Pripoveduje o tem, ne, kako lepo bi bilo, ne, če ne bi bilo nobenega, nobenih vojn. Svet mi Rusi predstavljam, da smo vsi oblečeni v belo, hodimo po zeleni travci, sam ptički se slišijo. Špila klavir, mehno izključen in potem glavo tako proti mikrofonu. Lahko rečete, da sem sanjač, vendar nisi medini. Zraven tebe kle sedim zato, ker boš imel tudi njegovo ženo. A ono, ki joka. Una, ne, ono, ki je zraven. Ono, ki joko. Ono, ki joka, ja. Ja, za to vlogo sem še kar odprl razprodaje, ne? In imam že en randi zmenen z mojo Yoko Ono. Frank, še teden dni do finala, ti pa si že odprl razprodaje. Ja, tako sem se odločil. Povej, kako je bilo na zmenku? Na zmenku, tako, kot sem si želel. Ženska ne govori veliko. Kakšna je tvoja Yoko Ona? Normalna punca s službo. Ah, se pravi, nisem bi naredil. Tera svoje, ne, ni. Dobro. Kakšen pritisk je imitirati svojega idola? Ma ni, pa to je čisto užitek. Frank, še zadnjič, preden greš na oder, John Lennon. Frank, Yoko Ono je Johna Lennona enkrat povabila na 13-dnevni plesni festival v glavi. Razumeš? V glavi je šel. Zdaj pa peč še ti na en plesni festival v glavi. Ok. 3, 4, zdaj. Ne vem sicer, kam je tebe tole odpelal, Frank, ampak upam, da boš našel svoj mir, no? Indija. Indija, ja, no. Frank je očitno že zdavno šel, pride John Lennon. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. And the world will be as one. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. And the world will be as one.
Nova, John Lennon. Bravo, čestitam. Lepo je to bilo. Zelo lepo, čustveno, super. Praviš, da je to pesem o miru, ne? O miru. Tako je. O miru na svetu, ne, tako, da ne bilo vojn in tako naprej. Dejansko, ja. Ja, glede na to, da una, ti Joko Ono zgleda njegova krtečno, ne. Po moje to, ne, po moje on hotel biti mir doma, pa je tole napisal, pa je zapakiral kot ne, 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 se to sem hotel sam mir v svetu. Ne. Lepo vzgoje, ne. Bojan. Ja, no, sej. Jaz sem že v začetku povedal, da je to pesem, ki se mi zdi nekako skoraj najtežja za neko imitacijo ali pa neko predstavitev, ne, če poskušaš posnemati nekoga. Ne. In jaz mislim, da je Frank to naredil na tak način, kot sem si jaz želel, da bi, in to je, da bo predvsem probal narediti to na en izpoveden način, ne toliko posnemovalski, ne, kot pa na to, da je v bistvu vendarle to, kot pravi, da si Beatli so bili tvoj, tisti, zaradi kateri si ti za glasbo začel ukvarjati in se mi zdi, da si jim to zdaj na nek način tudi vrnilo. No. Irena. Ja, jaz sem morda malo razočarana, ker pač nismo mogli te gledati v obraz, ker se mi zdi, da pač taka pesem nekako, pač jaz sem tak človek, no, da meni obraz tudi veliko... Ja, tega zdaj vidiš. Ja, okej, dobro. Dej mačkani. Long live the queen. Dej mačkani, sam mačkani, dej. You may say I'm a dreamer. Dobar je, zdaj pa povej. Hvala, hvala. Ja, čestitam. No, evo, vidiš, sam toliko malo si rabil. Tanja. Ti še naprej, but I'm not the only... Še to naprej. But I'm not... But I'm not the only one. Dobar je. Angliški akcent, super, sam the one, the one. Ja. Mora imeti pripomene, mora nekaj. Takrat sem v New Yorku živo, veš. Ne, komisija, veš, kaj ne, ne, barvo si, oprosti, sam to. Ja. Ampak sicer pa res barvo si zadev. En angliški akcent, hvala. Ni to vse, ne, ni to vse. Na koncu je dal on lupčka, zakaj nis dal lupčka, Joki? Sedana. Nisi ji dal lupčka, to sem videl. Ker bi verjetno zaradi njega tipa on Joko na zlen dan, ne? Možno. Ja, ne, veš kaj, jaz moram reči priznatno, John, da sem mal hud na Joko, ker jaz tudi mislim, da je ona vzad mu govorila, dej tega McCartneyja, dejmo to zrihtati. A veš, in tle, jaz mislim, da je bilo komoti, to, bi še z danes bil, ono. Je dost srečno. Ja, pa vse ravno zaradi tega, no, se mi zdi, da bi še danes igral. Kaj je, fantastično, bravo. Super se zbudilo. Meni je to en najlepših komadov popularne glasbe, tako da. Hvala, zelo sem užival. Za Franka glasujete tako, da tipkate zvezdica 323, zvezdica 1, Lojtra in pritisnete kliči ali pošljete SMS G1 na 6446, stacionarnih telefonov pa kličete na 090 933 1 01.